In ko sem bil zadnjo v Istanbulu, sem odvil glavne ulice, dve ulici stran. Ne. Tam je bila ženska v burki, nekdo, očitno njen mož, je tepu z metrskim polenom. Se bi pomagal, pa ne moreš. Dva policista s polno oborožitvijo sta stala zraven. Mislite, da sta ona dva pomagala? Ne, ona dva sta vzpodbujala, tako ti še odej, ne. To je pa radikalni islam, gospe in gospodje. Ne.